Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v oddaji Pogovor s predsednikom vlade. Danes bo zadnja oddaja pred septembrom, tako da ste vabljeni, da pokličete v studio in v oddajo, seveda danes, pa tudi septembra vabljeni, da se nam spet pridružite ob ponedeljkih ali pa ob kakšnem drugem dnevu, če bo tako dogovorjeno. Seveda, tako kot vedno, lahko tudi danes glasujete v telefonski anketi. Današnje vprašanje se glasi, kako ocenjujete delo vlade v prvih 100 dneh mandata. Lahko glasujete na številki, ki se vam bosta oziroma ste se vam že izpisali na dnu ekrana. Sedaj po studiju pozdravljam predsednika vlade. Prav lepo pozdravljeni. Dobro večer. Potem, ko so se začele razmere v Sloveniji umirjati, začela bova z drugim valom in z epidemijo. In ko smo po vseh kriterijih zmagali v tej prvi bitki v vojni s koronavirusom, se je v zadnjih tednih število okuženih začelo spet povečevati. Prejšnji ponedeljek 3 okužbe, torek 4, sredo 8, četrtek 6. Ljudje ne nosijo več mask, niti v nakupovalnih središčih, niti na večjih druženjih. Da je stanje resno, pa opozarja tudi stroka. Predlagam, da si pred komentarjem pogledava še izjavi ministra za notranje zadeve in pa zdravniške stroke. Režija, prosim. Na listo držav z rdečo, se pravi na rdečo listo, uvrstiti tako Bosno in Hercegovino, tako Kosovo, kot na žalost tudi Republiko Srbijo. Drugi val je realen. Tukaj ne gre za strašenje, ampak gre za opozorilo, da je pač treba narediti vse, da bo ta drugi val čim kasnejši in predvsem čim manjši. Mislim, da smo se vsi kot ljudje prehitro sprostili. To prav gotovo. Verjetno zaradi tega, ker v Sloveniji ni bilo dovolj hudo. Na srečo. Ampak še vedno bi bilo pametno, da se zavedamo, da bi lahko bilo tudi tako, kot je bilo v številnih evropskih državah. Pri nas ni bilo tako zaradi ukrepov in da ima vsaj nekatere ukrepe še naprej upoštevati. Res. Kako vi gledate na te napovedi, gospod predsednik? Kje se je zalomilo, da so ljudje začeli tako popuščati ali pa tako, da so se začeli obnašati tako hitro, tako neodgovorno? Ja, zdaj, če rečemo ljudje, je to mogoče prehuda obtožba za vse, ker tukaj gre za posameznike, gre tudi pač recimo za del prebivalstva. In seveda, ko gre za nevarnost drugega vala, je v bistvu to dovolj. Ne? Sej, tukaj lahko že nekaj 10 posameznikov resno ogrozi zdravje 2 milijonov prebivalcev Slovenije. Tako da je treba še enkrat poudariti, sa navodila inštituta, Nacionalnega inštituta za javno zdravje veljajo. Mnogi ukrepi še vedno veljajo. Epidemija je preklicana, ker imamo, smo imeli in še vedno imamo število novih okužb v mejah, ki so obvladljive. Je pa lahko zelo hitro v nekaj nek drugače. Ne. Zdaj težko rečem, da tega nismo pričakovali. Drugi val je pravzaprav bil neizogiben ob sproščanju nekaterih ukrepov, predvsem ob odpiranju meja in tudi ob nekaterih dvomljivih številkah ali pa statistikah v nekaterih državah. Zdaj, drugi val, ki je hujši od prvega, trenutno razsaja v Makedoniji. Bosna in Hercegovina ter Srbija sta blizu tega. Ne, po številkah, ki smo jih danes dobili od tam, tudi Kosovo. Hrvaška še ni tam, kljub nekaterim izbruhom, ne, ki pa jih zaenkrat omejuje uspešno. Slovenija se je tudi, če ni tam, ne, ampak te številke, ki so, ki ste jih našteli, so večje od tega, kar smo imeli prej 3 tedne. In večina teh primerov je bilo uvoženih, ne? Uvoženih iz teh držav, s katerimi smo zdaj postrili prehajanje meje. Smo tam, kjer smo bili, pač kar se tiče potrebe po spoštovanju razdalje, higiene, rok in kašlja, nošenju zaščitnih mask v zaprtih prostorih, kjer ni možno upoštevati razdalje. Pač na začetku epidemije. Ne? In od tega, od odgovora na vprašanje, koliko smo se iz tega naučili, ne, je odvisno, zdaj, kako bomo zdaj prišli skozi ta novi izziv ali pa novo preizkušnjo. Zaenkrat
je zadeva obvladljiva. Je pa vse potrebno zavedati, da ti ukrepi, ki veljajo, lahko preprečijo prehod v rdečo barvo, kar se tiče drugega vala, ampak samo, če jih bomo upoštevali. Zdaj, če je zgolj na papirju zapisano, da je število ljudi, ki se lahko zberejo po upoštevanju vseh teh ukrepov, seveda 500, ne? Da je zgornja meja 500, potem policija javi, da je, ne vem, je nekaj tisoč ljudi kolesarilo pa protestiralo v Ljubljani, to pomeni, da je bila tam številka 5-6-krat večja, tudi toliko večje tveganje je bilo. Ne vemo, koliko teh, ki so bili recimo na teh zadnjih protestih v Ljubljani, ker je bilo zelo malo distance, bilo zelo malo mask, pa veliko kričanja in pač pogojev, ker se virus širi. Je bilo prej v Bosni in Hercegovini, Srbiji ali v Makedoniji ali v kakšnem drugem žarišču. Dovolj je recimo, da jih je bilo 10 od nekaj tisoč in Ljubljana ima potem velik problem in s tem tudi Slovenija. To bomo vedeli konec tega tedna ali po začetku naslednjega tedna. Tako, predno nadaljujeva z drugo temo, si poglejva samo še en graf, ki ga bo režija dala tule na ekrane in pa tudi ljudem pokazala, da bodo gledalci lažje razumeli, kako velika grožnja je COVID-19. Tukaj lahko vidimo vzroke smrti po svetu in na prvem mestu COVID-19. Pred malarijo, pred lakoto, pred umori, pred Parkinsovo boleznijo. Se pravi, Slovenija ni otok. Slovenija je vpeta v mednarodno okolje, v mednarodno potovanje. Tudi nam se lahko ponovi tako katastrofalno stanje. Veliko ste že povedali, ampak mogoče čisto na kratko, kaj priporočate ljudem, tudi protestnikom konec koncev, ki se zbirajo v večjih številkah, ki hodijo po teh nakupovalnih centrih in tako. Treba je ukrepe še vedno spoštovati. Ja, in treba je pač misliti z glavo, ne, pa se zavedati, da pač s tem, ko spoštujemo vse te omejitve in ukrepe, čuvamo tudi ne samo svoje zdravje in svoje življenje, ampak tudi življenje drugih. Ne. Zdaj, mlajši se včasih precej tako brezbrižno obnašajo do te nevarnosti, če se tudi če zbolim, meni ne bo nič hudega. To sicer ni res, ne. Tudi med umrlimi zaradi COVID-a so tudi mlajši. Res, da jih je relativno malo, ampak gledajte, moramo biti odgovorni tudi do sodržavljanov, do sorodnikov, do starih staršev, do ljudeh, ki so v domovih za ostarele, ki so bolni v bolnišnicah. Ti so običajno prve žrtve, ne, kar se tiče najhujših posledic in dejansko je ta brezbrižnost sicer majhnega dela, ne, prebivalstva, tisto, kar v tem trenutku predstavlja največja nevarnost in največje tveganje. Se pravi, tri, zdaj po tem, kar zdaj vemo po vseh teh tednih in mesecih, so tri velika tveganja, tri takšne situacije, ki predstavljajo največjo nevarnost za širjenje virusa, to so zabave, nogometne tekme in zborovanje. Tam, kjer se veliko dere in veliko kroži teh stvari na okoli. V prejšnjih oddajah sva se zelo posvečala, bom rekel, domačemu lokalnemu okolju, pa vendar je prav, da pogledamo tudi širše, veliko pri obvladovanju epidemije, pandemije in potencialne škode za gospodarstvo lahko pripomore mednarodna skupnost. Pretekli petek ste se sestali z evropskimi voditelji, močno podprli sredstva za kohezijsko politiko, razvoj podeželja in pa sklad za pravičen prehod. Kako bo to pomagalo Sloveniji, da bomo lažje okrevali po tej COVID krizi? So bili evropski voditelji odprti za vaše predloge, za predloge recimo manjših držav članic? Že osnovni predlog Evropske komisije je v veliki meri odgovoril na naša pričakovanja. Ne. Se pravi, če bo ostalo nekje v teh mejah, kot je zdaj predvideno, bo Slovenija zadovoljna in smo med tistimi državami, ki nimamo večjih pripomb, nekaj manjših, ja. In okrog tega se bomo še pogajali. Problem je seveda pri večjih državah, pri državah, ki so bile na eni strani najbolj prizadete zaradi epidemije, predvsem gre tukaj za Italijo in za Španijo. In tako imenovanimi frugal four, se pravi skromnimi štirimi, to so štiri države, ki so neto plačnice, ki plačujejo več, kot dobijo iz evropskih skladov, tudi v normalnih razmerah in ki
postavljajo veliko pogojev za to, da soglašajo tako z skladom za okrevanje kot z 7-letnim finančnim okvirom oziroma novim evropskim proračunom. Tukaj je potrebno soglasje, kar pomeni, da bo še trajalo, da je dogovor, da je prvi je tak optimističen čas, kjer bi lahko prišlo do dogovora pod pogojem, da bo možen fizični sestanek in pogajanja za mizo, ne prek ekranov, je po moje po 20. juliju. Ker tudi sami ste rekli, dobro bi bilo pred poletjem, se pravi, preden se gre na počitnice, neko rešitev najti. Zdaj ste rekli 20. julij, bo do tega prišlo vsaj neka okvirna odločitev, bo padla? Zdaj vsi se zavedamo, da vsak teden tukaj predstavlja milijarde, ker kasneje, ko bo dogovor, pač manj časa bo potem tudi za pripravo programov. Govorimo o začetku veljavnosti vseh teh ukrepov, možnosti uporabe teh sredstev 1. januar naslednje leto. Gre za velika sredstva, pri skladu gre tudi za frontloading, se pravi za to, da bo možno ta sredstva uporabiti v prvih letih, v prvih štirih, mogoče celo treh letih. Vemo, kakšne probleme je imela Slovenija v prejšnjih letih, recimo z črpanjem evropskih sredstev, že v normalnih razmerah, se pravi, to je velik zalogaj in za nas in tudi za druge. In vsak teden časa, ki ga imamo več na razpolago za pripravo, ko je jasno, ne, katera sredstva bodo na voljo, kakšni bodo pogoji, je v bistvu vreden milijarde, ne, dejansko, dobesedno, ker če premalo časa, bo veliko teh sredstev ostalo neizkoriščenih, rabimo pa jih čim prej. Zdaj, kar se Slovenije tiče, imamo ta prva bilateralna pogajanja s predsednikom Evropskega sveta že v začetku julija. In jaz mislim, da bo to lažji del celotnega napora za uskladitev. Zdaj, ključni problemi bodo pri določitvi teh razmerij, koliko je pogojno nepovratnih sredstev, koliko je kreditov in zdaj kakšen bo način črpanja. Tukaj se še precej, so velika razhajanja, bom rekel, se precej razhajamo. Tudi glede pogojevanj, da je kakšni bodo pogoji za posamična sredstva. Mislim pa, da je nekaj konsenza že bilo doseženega doslej, ne toliko v petek, ker je pač samo vsak povedal svoje stališče, ampak prej. V tem smislu, da je po moje jasno, da bodo na voljo znatna sredstva za rekonstrukcijo zdravstvenih sistemov držav članic in za Slovenijo je to velika priložnost, da hkrati s tem naredimo tudi vse potrebne reforme v zdravstvu, ki so stale in čakale pač 15 let. Pri dolgotrajni oskrbi zgradimo nekaj negovalnih bolnišnic, vsaj dve infekcijski kliniki in še marsikaj, kar potrebujemo. Tako, ko smo ravno pri diplomaciji in mednarodnem okolju, morda na kratko samo še bliža se trojno predsedovanje oziroma predsedovanje trija držav, Nemčija, Portugalska, Slovenija. In zanimivo je, da v zadnjih tednih poslušamo, kako je Slovenija tekom tega mandata izgubila vso kredibilnost v svetu in v Evropi. Ne, strani se pravi leve politične opcije. Po drugi strani pa bo prvi sestanek trija ravno v Sloveniji, kar je veliko priznanje. Že zadnjič je bilo rečeno, glede na to, da prva predseduje Nemčija, bi moral biti pri njih, sestanek bo pri nas. Kakšno priznanje je to za Slovenijo, za slovensko diplomacijo, tudi za diplomacijo pod to vlado? No, gre za to, da je Slovenija pač tretirana enakopravno. Ne, jutri je tudi prva videokonferenca voditeljev, se pravi, jutri bomo ta program, ki je usklajen v bistvu, ne, dodatno operacionalizirali na pogovoru z kanclerko Merklovo in portugalskim predsednikom vlade Pedrom Kostom. Slovenija je tudi brez težav tukaj dodatno spravila v ta trio program dve pomembni prioriteti, ki jih zahteva čas. To je strateški načrt Evropske unije za obvladovanje epidemije in kibernetska varnost. Ne. Lahko bo naslednji izziv takšen, da bo to oboje skupaj povezano. Zelo hitro smo to uskladili. Evropska komisija je to podprla po enem pogovoru z predsednico Evropske komisije. Torej, Slovenija tukaj ima težo. Ne. Poleg tega pa je
se vsi spomnijo, da je Slovenija že vodila Evropsko unijo, da je to delo naredilo uspešno, da je takrat vlada vodila neposredno, oziroma predsednik vlade vodil tudi Evropski svet. Je bilo to bistveno težje. Sem jim takrat recimo poprečil 4-krat na teden v avionu, smo pač leteli v različne prestolnice, usklajevali stvari, za katere večina ljudi v Sloveniji še nikoli ni slišala. In to se pač beleži. Ne? To se pač beleži. Te izkušnje so zdaj pač še dodatno dragocene, ker je Evropa po Brexitu in po tej epidemiji v neki situaciji, ko potrebuje stabilizacijo kot Sahara vode. No, preden greva na klice in pa na vprašanje gledalcev po elektronski pošti, pa ne smeva iti mimo v bistvu izjemno pomembne teme. Ne smeva mimo praznovanja 29. obletnice slovenske samostojnosti, ko smo si izborili svoj prostor pod soncem. Mineva tudi 32 let od afere JBTZ, 6 let, odkar ste bili nezakonito zaprti na Dobu. Kje smo danes kot država? Zakaj še nismo osvobojeni spon nekdanjega režima, nekdanje mentalitete? Zakaj je še vedno praznovanje, recimo, dneva državnosti, mogoče na nek način grenko sploh za tiste, ki ste gradili to državo? Jaz mislim, da velika večina ljudi v Sloveniji dan državnosti zelo dostojno praznuje. Mislim, da smo Slovenci ta praznik ponotranili, ker smo končno kot narod na plebiscitu zelo enotno glasovali za to, kar ta praznik predstavlja. So bile sicer pač politične razlike takrat in delitve in tiste delitve še vedno obstajajo v politiki. Pri ljudeh bistveno manj. Seveda pa politika vpliva potem tudi širše in žal imamo zdaj za sredo poleg državne proslave napovedano tudi antiproslavo. Zdaj, če bi pač ti, ki o petkih kolesarijo in protestirajo proti vladi, pač naredili svojo proslavo, ne antiproslavo, ampak svojo proslavo na svoj način, z svojim kulturnim programom, z izrazjem, ki je njim blizu, pod skupnim simbolom, se pravi pod slovensko zastavo, gledajte, potem mislim, kapo dol, ne. Se ne strinjamo s temi idejami, ampak praznujemo pa skupaj tisto, kar je dejansko skupno, ne, v vsaki državi. Ampak ne, oni nimajo svoje proslave, ampak organizirajo antiproslavo, se pravi, v petek se je razdelilo na tisoče letakov, kjer se poziva na tako imeno antiproslavo, ki naj bi hkrati motila državno proslavo. Ne. To je nedostojno, zavržno, dejansko zavržno, izven vsega, kar si predstavljamo pod besedo normalnost ali pa civilizacija. In jaz upam, da se bodo organizatori do srede premislili. No, še več, na tej antiproslavi, kot je bilo zapisano strani neobstoječega organizatorja Jaše Jenulla na Facebooku, na tej proslavi omejitev druženja, se pravi zbiranja, ne velja. To je kakšno uradno navodilo. Mislim, na državni proslavi bo strogo poskrbljeno za varnostne ukrepe, novinari se morajo akreditirati, omejeno število ljudi pride, tam pa razglašajo, da tam to ne velja. No, če mene vprašate, nisem tisti, ki merodajno presoja, ampak to je eklatantna kršitev zakona o nalezljivih boleznih in zato so zagrožene hude kazni. In mislim, da bi se morali pristojni organi nehati sprenevedati o tem, da se nič ne dogaja, gre za, da ni organizator in tako naprej, bi pač morali ukrepati v skladu zakon. Tako. Gre za ogrožene zdravja in življenja in ne nazadnje tudi za povzročanje velike gospodarske škode, če bo zaradi tega potrebno ponovno ustavljati javno življenje v Sloveniji. Tako, imava še dobrih 30 sekund, tako da, spoštovane gledalke in gledalci, sedaj prehajamo v delo daje, ko lahko pokličete v studio. Naj vas opomnim, da je telefonska številka za klic v studio brezplačna 059-337-920. Tako da pokličite v naš studio, preden pa dobiva prvi klic. Pa mogoče še kakšno vprašanje.
od gledalcev, se pravi Jan Sonič, sprašuje, zakaj se Antifo in ostale levičarske organizacije, ki po mestih ZDA Evrope, vključno Slovenijo, sejejo sovraštvo, nasilje in teror, ne razglasi za neke vrste teroristično skupino in zakaj se skladno z zakonom proti njim ostreje ne ukrepa. Zdaj, kar se tiče formalne razglasitve, te ekstremistične, skrajne, tudi teroristične organizacije, uradno za teroristično organizacijo se stvari premikajo marsikje in tudi v Sloveniji mislim, da je na mestu pač resen razmislek o tem. Prvo nasilje, ki ga bodo sprožili, bo dobilo odgovor v tem smislu. Ne? Vsaj jaz bom naredil vse, da se to zgodi. Mislim pa, da je potrebna tudi mednarodna reakcija. Ne? Je pa seveda tukaj iz tistih imajo polna usta strpnosti, sodelovanja, ustanavljali bi spletne policije, preganjali sovražni govor in tako naprej. Naenkrat polno obrambe te ekstremistične organizacije, ki odkrito grozi z nasiljem in se zauzema za nasilno spremembo našega načina življenja. Imava pa že telefonski klic. Dober večer. Dobrodošli ja, v studiju. Dobro večer želim, Ana, pri telefonu. Pozdravljena oba. Gospod predsednik, jaz vam verjamem, da bote vse super naredil, ker ste pridni pri delu, cela koalicija in rad imate Slovenijo. Je žalostna pa sem, no, ko se vse to dogaja, kar se dogaja, da ne moramo v miru uživati, ko ste vi na vladi. Hvala pa srečno. Vi kar v miru uživajte. Dokler bo ta vlada, bomo naredili vse, da bo Slovenija varna, tako v zdravstvenem, kot tudi v splošno varnostnem smislu. In ta hrup, ne, ki se povzroča in ki ga večinski mediji delajo, kot da gre za nek mainstream in tako naprej, je zgolj mehurček. No. Večina Slovencev se s tem ne strinja. Lahko vam zagotovim, da je to omejeno na pač majhen del prebivalstva, ki se ima za prvorazredne, ki mislijo, da jim oblast pripada od zgodovine, da ni treba na volitve, da more drugi delati in plačevati za njih, da so oni mislim, tako dobri, da pač že s tem, da, ker obstajajo, upravičujejo pričakovanje, da drugi delajo za njih. Tako, preden prejmeva naslednji klic, pa seveda še vprašanje Urbana Brica. Ali bo vlada obiskala regije tudi v tem mandatu in kdaj? Ne, vlada bo obiskala vse regije v tem mandatu. Z nestrpnostjo pričakujemo začetek jeseni, ne, in tak prvi obisk. Bo, ne bo začela v centru kot nekatere druge vlade, ki so začeli v centru in tam tudi končale. Ne, šla bo po celi Sloveniji. Tako kot smo to delali tudi v prejšnjih mandatih, veliko postoril, natančno enako bo. Na prejšnji seji je vlada potrdila listo seznam prioritetnih projektov, ne, na kateri so projekti vseh regij. To listo bomo še dopolnjevali po teh obiskih, tako da ja. Vlada Republike Slovenije, te se stavi vlada Republike Slovenije, ni vlada mestne občine Ljubljana. Je tudi vlada mestne občine Ljubljana, vseh občin, ni pa samo ljubljanska vlada. Tako, imamo pa že naslednji telefonski klic. Lep pozdrav, dobrodošli v studiju. Dobro večer. Dobro večer. So imenjak tukaj, tudi Janez. Lepo pozdravljam, predsednik vlade. Dobro večer. Najprej naj pohvalim delo do sedanje. Res velika razlika od prejšnje vlade. Ni primerjave. Naj tako nadaljuje še naprej. Pa naj se ne pusti motiti z opozicijo, kaj do vas naj sam dela svoje, ker dela dober. Najbolj me moti pa to, da vsi mediji, ti glavni, tok pristransko vse poročajo, vse, kar se dogaja in to je velik problem za državo. Upam, da se to zdaj spremenilo, ker da bo resnica zmagala. Tako da vse dobro, gospod predsednik, pa nadaljujte z dobrim delom še naprej. Hvala lepa.
Ja, imate prav, gledajte, če bi lahko vsakdo, ne glede na to, kjer mediji spremlja v Sloveniji, bil obveščen, ne bom rekel, objektivno, no, ampak o stvareh takšnih, kot so, potem bi Slovenija cvetela. Ne. Bi znali ločiti, kaj je dobro, kaj je slabo, kaj je dobro, kaj je zlo. Ne bilo potrebno se ukvarjati z stvarmi, ki pač zgolj odvračajo pozornost od tega, kako stvari dejansko rešiti. Tako pa se pač stvari, ki so ključne, običajno ali zamučijo, ali pa se prikažejo drugačne, marsikje. Umetno se ustvarjajo različne afere, ne, in to zastruplja pač javno ozračje v Sloveniji in preprečuje, da bi dejansko osredotočili energijo, ki jo imamo za to, da dosežemo naše plebiscitne sanje. Ne. Gre za pač neko motnjo, ki bo po moje, ki se bo razgradila v prihodnosti, ker na lažji graditi je to kot graditi hišo na pesku. Ampak zaenkrat so še zvočniki močni, ljudje, ki jim Slovenija ni bila intimna opcija, še zelo politično aktivni, čeprav najbližje, ne, 16 let upokojeni. In pač to preprečuje, no, da bi zaživeli tako, da bi zadihali z obema kriloma pljuč. Imamo pa že naslednji telefonski klic. Z nami je nov klicatelj. Dobro večer, pozdravljeni. Halo, dober večer. Dobro večer. Tule kličem pa iz Koroške. Obema lep pozdrav. Rada bi predsednika vlade vprašala, kako močni ste v koaliciji, kako močno držite skupaj. In to samo zaradi tega me zanima, ker toliko negativnega, ko se dogaja o peščici ljudi, recimo v Sloveniji, ne, in jaz močno upam, da kot koalicija držite skupaj, da ste močni in da upam, da boste še naprej delali dobro za nas, ker vsi vas podpiramo. In želimo, da bi skupaj bili v Sloveniji vsi srečni. Hvala za vaše delo in lep pozdrav. Hvala lepa. Ja, hvala za vprašanje. Ne. Je zelo pogosto, ne, iz različnih verov, ker očitno, ne smemo še enkrat povedati, no, da dnevno ne spremljam teh osrednjih medijev, nijem časa za to. Naslednji dan vidim v pač klipingu na pol straneh, o čem se je pač poročalo in razpravljalo, ne, na teh osrednjih medijih. Zdaj, očitno pač na podlagi tega, ne, so ljudje zaskrbljeni. Ne, ali bo ta vlada in koalicija še obstala, ali bo zdržala do konca mandata. In, ne, zdaj, tudi jaz ne vem odgovor na to vprašanje, ne, ali bo koalicija zdržala do konca mandata. Delamo pa na tem, da bi. Ker je veliko za postoriti, ne, pravzaprav zdaj šele mislim, 3 tedne. Se ekipiramo in skušamo veliko teh prioritet iz koalicijske pogodbe, ki jih Slovenija nujno potrebuje za normalno življenje, spraviti v koledar, da nadoknadimo to zamudo iz pač mandata gospoda Šarca, ker se ni praktično nič dogajalo, pa tudi zaradi te zamude, zaradi epidemije. Gre za koalicijo različnih strank, zdaj, če ne bilo razlik, tudi ne bilo več strank. Ne. Je potrebno veliko usklajevanja, spoštovanja različnosti in zdaj, to je to zahteva pač nek dodaten napor in zaenkrat ga vodstvo vseh koalicijskih strank vlagamo dovolj, da ne samo, da koalicija obstaja, ne, sej, najlažje bi bilo zagotoviti obstoj koalicije tako, da nič ne delaš. Ne. Če nič ne delaš, potem tudi napak ne delaš in ne, mogoče se kaka stvar posebej vidi,
da ni bila narejena, ampak recimo, če bi imeli podporo PopTV-ja pa RTV Slovenija kot Marjan Šarec, potem bi lahko mirno nič delali in bi koalicija zdržala do konca. No. Mi nimamo tega načrta, plavamo proti toku, ne, kar se tiče tega medijskega mainstreama. Ljudje bodo očitno še naprej ne, za skrbljenostjo gledali, na to ali bo koalicija obstala ali ne. Zdaj, za me je ključno vprašanje, ali bomo lahko te ključne stvari, ki jih je potrebno narediti, naredili. Ne. In dokler bo šlo v to smer, ne, bomo naredili vse, da bo koalicija obstala. In tukaj moram pohvaliti tako predsednico Desusa, kot predsednika SMC in predsednika Nove Slovenije, da gre za odgovorne politike, ki ne, zdaj po dolgem času ne, dela ali pa delamo tako, da se koristi države, skupne koristi postavlja pred koristi posamične stranke ali pa koalicije. In to nam je tudi omogočilo, da smo čez ta čas epidemije šli brez rekel, prevelikih poškodb in z minimalno škodo, če primerimo to, kar se je dogajalo pri nas, tem, kar se je recimo, dogajalo v večini drugih evropskih držav. Tako imava že naslednji telefonski klic. Dobar večer, dobrodošli. Dobar večer, najprej bi se zahvalil gospodu predsedniku, ne, da ustraja pa da ohranja mirne živce. Me pa zanima, da bo naša meja, južna meja, nepredušna. Da res, da bomo naredili konc tem ilegalnim migracijam. V redu, gospod, najlepša hvala. Tudi kar precejkrat postavljeno vprašanje, tako ja. V mailih kot... Tudi podatki, ki jih dobivamo v zadnjih dneh iz Bosne, recimo, ne, kjer se število ilegalnih migrantov v njihovih centrih povečuje, kjer se povečuje tudi število okužb, na zelo skrbijo. Ne. Slovenska policija dela vse, kar zmore. Imamo rezervo v slovenski vojski, ki pa je ne moramo podeliti potrebna pooblastila, ker je zato potrebno dvotretinsko glasovanje oziroma dvotretinsko večino v državnem zboru in v bistvu razne Slovenske nacionalne stranke, nobeno drugih strank opozicije tega ukrepa, ki ga ustava predvideva oziroma ki ga zakon o obrambi predvideva, ne želi podeliti. Ne. Tako da dejansko gre za povzročanje škode, gre za neko nerazumljivo protislovensko ravnanje leve opozicije. Ne? In zaradi tega meja ni zaprta tako, kot bi ste lahko bila. Se pa vlaga tudi ne, v policijo, v vojsko. Zdaj smo videli za vojsko kar velik paket, tudi v policijo se vlaga, pripravlja se nova zakonodaja. Se pravi, kljub temu, da tega ukrepa ne morete tako izpeljati zdaj z 37. členom, pripravljate tudi nove, boljše rešitve. No, pripravljajo se rešitve, sem teh rešitev še ni. Ne. Če imamo predlog zakona, treba najprej zakon sprejeti in potem bo trajalo, preden se vse ta sredstva nabavi. Tudi z boljšo tehniko je možno mejo boljše zavarovati, ne. Ampak zaenkrat vsega tega še nimamo, imamo pa trden namen, da to naredimo. Ne. Čeprav je tukaj tudi vprašanje, mislim, imamo slovensko vojsko, ki ima kapacitete, ne ste zelo velike, ampak so dodatne kapacitete, ki jih imamo, ki jih plačujemo in tako naprej, pa nam jih ne pustijo uporabiti, ne? Zaradi nekih kapric in zdaj ne bi še dodatno zaposlovali nove policiste, ki jih je treba dodatno plačati in tako naprej. Zato pa za njih ni škoda denarja. Ne? Skratka, gre za nerazumno početje, ki je ideološko motivirano in to dvojno. Ne? Najprej s tem, da tisti, ki jim samostojna Slovenija ni bila intimna opcija, ne prenesejo slovenske vojske, ker je slovenska vojska v bistvu omogočila, da smo prišli do samostojne Slovenije. Pač drug motiv je pa v želji potem, da se uvozi čim več novih volivcev ne, in na ta način krepi volilna baza levih strank, ki pač v svojih programih ne izhajajo iz slovenskega načina življenja, iz naših vrednot, ampak iz neke multikulturnosti, ki se na koncu izrodi v to, da se podirajo spomeniki po zahodu, ki predstavljajo v bistvu temeljne vrednote evropske civilizacije.
Tako, imava pa že naslednji telefonski klic. Dober večer, lep pozdrav. Ja, lep dober večer želim. Večer. Ja, obema. Gospod predsednik, nekaj me moti že dolgo, dolgo časa. In vam bom povedala en primer, ki je resničen, ki ga poznam in je v neposrednji bližini moji. Rekoste, da enem ni za Slovenijo. Poslušajte, tile naši bivši jugo oficirji, ali kaj ti je še nekaj se sprehaja in zrak meša tle med nami, ne? Veste, da so šli stari v penzion 40 let. Zdaj je vse tam staro čez 90 let, pa še več. Kdo je tem ljudem dal take penzione? Vsi imajo tam čez 1000 evrov, tem, da so poleg tega, da so še veterani, ne vem, za koga so se oni borili, in jim so oproščeni plačila davka dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja. Poglejte, bom povedala svoj primer, imam zeta z višjo šolo, 29 let delovne dobe, pri delu, pri tiši, se je nagaral, tako da ima posledice s hrbtenico, invalidsko upokojen in ima penzije, ne bote verjel, z odbitkom tem zdravstvenega zavarovanja, ne dobi niti 400 evrov. Kako lahko to primerjamo, dajte vi meni povedati? No? Hvala lepa, gospod. Ja, no, najprej rečem to, da zdaj, ko smo ob razglasitvi samostojne Slovenije in ob agresiji jugoslovanske armade, ki je sledila takoj, ne, Slovenijo obranili, so jo obranili tudi nekateri neslovenci, pač ljudje, ki so tukaj našli svoj dom, pa niso slovenskega rodu. In če imajo tisti za to neke veteranske dodatke in tako naprej, so jih enako zaslužili kot kdorkoli, ki je pač Slovenc po rodu. In je bil v enakem položaju. Sem gospa se ne govori o te, govori o ljudeh, ki so bili oficiri jugoslovanske armade, ki so s to armado, ko je bila poražena, tudi odšli iz države, pa so se potem razglasili za izbrisane, ali pa našli kakšne druge načine in v času levih vlad se je marsikomu od teh priznal nek status, pokojnina in tako naprej. Različni sporazumi z državami, ki so nastale na ozemlju bivše Jugoslavije, so se sklepali in dejansko. Ne. So primeri, zdaj ne vem točno, koliko jih je, ampak so primeri, nekatere tudi sam poznam, ko ti ljudje dobivajo masne pokojnine, ne. Pa niso nič plačali v slovenski pokojninski sistem. Niso branili te države, ampak so jo napadli ali pa vsaj niso nič storili za njeno obrambo in so zaradi političnih ali pa ideoloških razlogov, ko so bili na oblasti tisti, ki so jo kali za Jugoslavijo, pač dobili tak status. Ne. Na drug stran so pa ljudje, ki so del 40 let plačevali v slovensko pokojninsko blagajno in imajo nižje pokojnine. Zdaj, to je krivica in ko se bomo lotil pač popravko pokojninskega sistema, bo prva stvar to, da se vse, kar ne sodi v pokojninsko blagajno, se pravi, vse ta izplačila, ki ne temelijo na uplačanih prispevkih, bodi si prenese drugam, če so upravičena, v druge resorje, v druge postavke, ali pa ukinejo tam, ker niso neupravičena. Bo to precej pripomoglo k stabilnosti pokojninskega sistema. Tako imava pa že naslednji telefonski klic, če je klicatelj še z nami. Dobar večer. Dobar večer. Dobar večer. Lep pozdrav, gospod predsednik, pa tudi voditelj. Mene pa zanima nekaj v zvezi v bistvu s šolskim sistemom. No, če ste se slučajno na koaliciji že kaj pogovarjali o tem, da bi mogoče in v osnovni šoli in pa tudi potem kasneje v srednji šoli več poudarka, predvsem pri zgodovini, pa mogoče tudi pri kakšni državljanski vzgoji dal v samosvojitvi. Zaradi tega, ker se mi zdi, jaz predstavljam malo mlajšo generacijo, pa se mi zdi, da nekako tega se kaj dosti ne poudarja, no, več poudarka je
tistem času od leta 45 do 90, v osamosvojitvi, ki je pa najbolj pomemben dogodek v zgodovini naše države, se pa namen zadnje dve ure v osnovni šoli, ker se noben več v bistvu kaj dosti tem ne ukvarja, enako je pa v srednji šoli, da se vsi pripravljajo že na maturo. No. Pa me zanima, če se kaj razmišlja v tej smeri, da bi malo več se govorilo o osamosvojitvi v šolanju. Hvala. Hvala tudi vam, preden odgovorite, gospod predsednik. Samo opomnim še gledalke in gledalce, da se končuje telefonsko glasovanje v anketi. Čez dobrih 7 minut bomo pokazali tudi rezultate glasovanja. Sedaj pa na vprašanje gledalca. Ja, v našem prvem mandatu 2004-2008, ko je bil minister za šolstvo dr. Milan Zver, je bila pripravljena in izdelana celovita prenova tega kurikuluma, tega dela šolskih programov. Leta 2009 bi se moralo začeti izvajati. Potem je prišla vlada SD-a. Minister šolstva, mislim, da je bil Igor Lukšič, ki je to nezakonito zaustavil. Ne. Brez kakšnekoli pravne podlage je to preklical. In je večer manj vse ostalo tako, kot je to zastavil Slavko Gaber, ne? V času desetletne vladavine LDS-a v šolstvu, kjer so se načrtno trudili, ne? Da se vse povezano z osamosvojitvijo ali izključi šolskih programov ali pa vrsti nekje čist na konč šolskega leta, tako da se do te snovi zmanjka časa. Lahko tudi ne pride, odvisno potem od učiteljev, ali to znajo. Nekateri to znajo. Pravilno razložiti, mnogi pa ne znajo, nekateri pa žal tudi nočejo. To nas še čaka, mislim, da v tej koaliciji, glede tega, ne, kaj je tisti čas, ki je Slovence združil, kar je tisto, kar je treba poudarjati tudi v šolskem sistemu, ni nobenih težav, je pa seveda nemogoče v prvih 100 dneh vse to narediti. Prenova šolskega sistema terja odgovorno strokovno delo, ni možno to opraviti čez noč, se pa bomo tudi teh stvari lotili. Tako, do naslednjega telefonskega klica še vedno lahko pokličete v studio in seveda ravno med tem imamo telefonski klic. Dobar večer, lep pozdrav. Dobar večer. Ja, dobar večer, iz Kranja kličem. Delo vlade bi ocenila zelo uspešno. Bi pa izkoristila priložnost in gospoda predsednika vprašala sledeče. Zanima me, ali se bo na socialnem področju kaj spremenilo glede podpore, ki jo prijemajo tudi prišleki. Tukaj mislim predvsem ostale tele Albance, pa ostale, ki hodijo iz bivše juge. Predvidevam, če jim ti socialni transferi ne bi bili tako naklonjeni, potem jih najbrž ne bi bilo toliko. V redu, gospa, hvala lepa za vprašanje. Ja, tukaj gre za dve plati problema. Ne. Eno je to, da se ta mreža, ki je dejansko bogata, ne, razkošna v Sloveniji, socialna mreža, zlorablja. Se pravi, da se na različne načine pač pride do teh dodatkov in transferov, čeprav nekdo ni upravičen. Ne. Drug problem pa je, da je tudi to, kar je pač po zakonu in predpisih upravičeno, ponekod krivično urejeno. Ne. Se pravi, gre to za potrebe, ki daleč presegajo možnosti ali pa kjer se izplačujejo sredstva ljudem, ki niso nikoli nič prispevali, ne, za blaginjo Slovenije, na račun tistih, ki so veliko prispevali, pa so danes na mali pokojnini ali pa na nizkih transferih, ne, če so tudi na socialnih transferih. In odgovor na vprašanje bomo tukaj kaj uredili, da, ne, to je v koalicijski pogodbi, bo prišlo do reforme in poenostavitve socialnih transferov ali pa socialne mreže, socialnega sistema nasploh. In to je eno od prioritet. No. To je eno od prioritet, ne. Verjamem pa, da bo veliko takšnih in drugačnih besed v obrambo privilegijev, ne, ki se tukaj tudi skrivajo in da bo mogoče še kakšen kolesar več. Ne. Ob petkih ali pa ob kakšnih drugih dnevih, ko si jih bodo zbrali, ampak lejte, to vlado ne bo ustavilo. Ne.
velika krivica je, no, da ljudje, ki so desetletja plačevali davke v Sloveniji, plačevali zdravstveno, v pokojninsko blagajno, rodili in vzgajali otroke, ki danes plačujejo davke, ne, v bistvu životarijo ali pa dobivajo manjša sredstva iz teh verov, ki so jih oni so ustvarjali kot nekdo, ki pride čez kolpo, se razglasi za ogroženega, čeprav v njegovi državi ni nobene vojne in zahteva pač vse te bonitete, ki jih formalno slovenski sistem še vedno omogoča. To je krivica, lejte, to ni nobene veze s človekovimi pravicami oziroma ima veze s človekovimi pravicami slovenskih državljanov. Tako, tistih, ki niso tega deležni. Sprejela bova še zadnji telefonski klic nocoj, tako da dober večer. Dober večer, Marta pri telefonu. Dober večer. Najprej oba lepo pozdravljam, predvsem predsednika vlade, gospoda Janšo. Imam pa eno vprašanje, ki je kar dost tako... Me žuže nekaj časa, ne? Ob slovenski osamosvojitvi, ko so bili naši možje poklicani v vojno za Slovenijo, nobeden je vprašal, kakšno imaš premožensko stanje, koliko družinskih članov živiš, ampak so šli rade volje za Slovenijo takrat smotem, ko so bili poklicani. Ko pa hočeš zdaj uveljavljati veteranski dodatek, te pa vprašaš, koliko imaš narja, kje dobiš kaj, kako se preživljaš, da jaz in manj dobiš, čeprav, na primer, moj mož je brez zaposlitve in celo otroški dodatek zdravež štejo in sinovo štipendijo. Samo zato, da je čim manjši ta dodatek, ki ga mu izplačajo. A ne bi bilo pošteno, da bi imeli vsi, ki so se borili, se on je bil od prvega do zadnjega dneva notor v vojski, en okvirni znesek in ti ga dobijo ne glede na premožensko stanje. Hvala lepa, gospod predsednik, za ta odgovor. Bom poslušala zdaj po televiziji. Hvala tudi vam. Ja, hvala lepa. Zdaj, delno sem že prej odgovoril, ne, ko sem pa imel avtoreform. Zdaj, kar se tiče veteranskega dodatka, treba najprej povedati, da, je to, da gre tukaj za majhna sredstva. Ne. Ali pa za, ko gre za neke druge beneficije, ki iz tega izhajajo, gre za malenkosti v primerjavi s tem, kar so recimo imeli člani Zveze borcev desetletja po drugi svetovni vojni. Ne, gre mogoče za eno promilo, ne, vsega tega. Ne bi zdaj razpravljal o tem, kdo je bolj zaslužen za samostojno Slovenijo in tako naprej. Tukaj gre tudi za... relativno majhno kategorijo na srečo svojcev padlih vojni za Slovenijo, pa tistih so bili ranjeni. Ravno nekaj dni nazaj smo razpravljali o tem, kako tem, gre za nekaj deset ljudi, pravzaprav, vendarle nekoliko to izgubo, ne, vsej se ne da z denarjem kompenzirati, no, ampak vsaj priznati, ne, preko nekega instrumenta in pristojno ministrstvo pripravlja eno rešitev, ki jo bomo upam sprejeli ali pa spravili čez parlament še pred formalno obeležitvijo 30. obletnice slovenske samostojnosti oziroma državnosti. Tako da ja, to vprašanje je pač na listi prioritete vlade, ne, in dejansko so nekatere stvari predolgo čakale, da bi se rešile. Ne. Zdaj to, da po 30. letih spravili prejemamo zakon o neki dostojni odškodnini za padle v vojni za Slovenijo, je pač veliko pove o tem, no, kako cenimo tisto, kar nam je pravzaprav omogočilo, da sploh živimo v samostojni državi. Tako, imava še dobro minuto do konca oddaje. Predlagam režiji, da nam pokaže glasovanje oziroma rezultate ankete. Takole 4419 glasov, kot uspešno delo vlade ocenjuje 4384 ljudi in pa 35 neuspešno. Se pravi, skoraj 4500 glasov v naši telefonski anketi, tako kot te zadnje dni oziroma zadnje tedne. Večina delo vlade ocenjuje kot uspešno. Morda zelo kratek komentar, kako vidite to zaupanje in pa najbrž tudi soodzivi s terena.
Ja, najprej hvala za to prepoznavanje, no, teh rezultatov. Zdaj, podobno kaže tudi številne druge ankete. Ne. Mogoče ne tako velikega odstotka, tukaj gre za pač glasovanje gledalcev, pač tistih, ki spremljajo. To dajo, ja, mislim, prepričljiva večina ocenjuje 100 dni vlade kot uspešnih in moram, da smo veseli tega. Ne. Še posebej, če se spomnimo tistih prvih tednov, ne, ko pač dnevi niso imeli imen, ne, ko nismo vedeli, kaj bo prineslo naslednji dan in smo s strahom pričakovali statistike od tistih, ki so skrbeli za to, da smo imeli pregled nad razvojem epidemije ali pa nad zaustavljanjem epidemije. Zelo sem se nasmejal včeraj ali predvčerajšnjem, ko sem nekje prebral, kako je stranka SD, ne, na socialni demokrati naštela 100 napak. Te vlade v 100 dneh, nisem še vsega obrat, ampak že tam nekje na začetku piše, da je ena od napak prelet vojaških avionov nad Slovenijo ob koncu epidemije. Zdaj, moram reči, da vlada nima nič s tem. Vlada ni sklepala o tem, da bodo... to je bilo darilo zaveznikov. Ne. Nimo milovcev. Ne. Tisti trije slovenski avioni, ki so bili zraven, morajo itak pač določene ure letenje opravljeno, ampak to je bila ena od hudih napak, ki jih je opozicija preštela te vladi. No, ampak nisem se nasmejal zaradi tega, ampak zato, ker sem pomislil, če jaz opozicija po 100 dneh prejšnje vlade, oziroma ko smo bili mi opozicija po 100 dneh prejšnje Šarčeve vlade, nam niti na misel ni prišlo, da bi naštel 100 napak, ker vlada ni naredila niti za sred stvari, se pravi, ni mogla narediti 100 napak niti. Ne. Se pravi, zdaj, če ti nekdo lahko po 100 dneh že našteje 100 napak, ti prizna, da si zelo velik naredil. Ne. Je pa to, seveda, pač slovenska folklora. Ne. Običajno se vladam pusti 100 dni, da se ekipirajo, ne, da poiščejo ljudi, ki bodo uresničevali vladni ali pa koalicijski program in da se začne soditi po 100 dneh. Ne. Pri nas pa smo bili sojeni in obsojeni že v tistem času, ko bi pa ga pač morali imeti na razpolago za to, da se pripravimo za normalno delo in ob tem smo imeli tudi še ta spopad z epidemijo. No. Ampak čas je treba take stvari vzeti tudi s humorjem in zdaj to štetje strani SD-ja, mislim, da je bil tak humoristični vložek, ki presega celoten humoristični vložek Marjana Šarca v njegovem celem mandatu. Ja, tako, gospod predsednik, najlepša hvala, da ste bili naš gost teh nekaj tednov, seveda pa se vidimo tudi v septembru. No, jeseni bodo pa zelo resne teme. Upam, da ne bo še epidemija zraven, tako da tudi z moje strani zahvala vam in gledalcem, ki so poslali še več vprašanj, kot so jih uspeli postaviti. Jeseni imamo demografijo, zdravstveno reformo, načrte, kako produktivno uporabiti evropska sredstva, ki jih bomo do takrat močno upam izpogajali, skratka, pomembne teme za prihodnost Slovenije, vabljeni. Tako, spoštovane gledalke in gledalci, kot ste lahko slišali z moje strani in pa strani predsednika vlade, ta oddaja se jeseni, septembra nadaljuje z resnimi temami, z demografijo, z seveda vsem tem, kar vlada pripravlja in kar tudi vsi iskreno mislim, da pričakujemo od nje, da bo tudi storila. Hvala vam za vašo pozornost, hvala, ker ste bili z nami teh nekaj tednov, hvala za vso podporo med epidemijo in pa sedaj po njej in hvala, da ste sodelovali v vseh anketah in hvala za vse klice. Nasvidenje do septembra.